Hi, please. Is please link računalnička na papu. Zgodio se na glasovanje parlamenta. Imamo transkripte, nič već ni tajno. Je bilo načrtno, sistematično in masovno dejanje. Zgodio se je 27. z učinkom na 26. Takrat minister Bavčar, a veste, kdo je bil Bavčar? Bavčar, borec za človekove pravice, kateri je takrat izjavo, imamo transkripte, človekove pravice treba odmisliti. 27. februara na jutrašnji dan putuje depeša na sve upravne enote o brisanju. Izbrišaju se eni samo zato, ker su ić, eni zato, ker ih je nekdo pri rojstvu upisao u državljane, recimo Makedonije. Takrat, vi, mi, jaz nismo znali da obstaja republičko državljanstvo. In takrat, to je ta fašizacija družbe, ko se diskrecijske pravice države prenesejo na male uradnike, navadne policaje. In oni brišejo po svojem kriteriju. Potem dogaja se nekaj, kar je za nas nepojmljivo. Preluknjajo nam osebne izkaznice, pasoše, zdravstveno zavarovanje, katero smo plačali 20, 30, 50 let. In država dobro profitira. Dogajajo se certifikati, zdaj da ne širim priču, dogajajo se certifikati, ljudje, kateri so sodelovali v izgradnji te družbe, so izločeni, diskriminirani, so izven te skupine ljudi. Plačali ste zdravstveno zavarovanje 30 let, potem ga nimate. Pravno je sve ok, ti si tujec, ampak pravno smo dobili državo na tem, da takrat, ker so nas smatrali za tujce, enostavno nisu izbrisali Kitajce, Angleže, Avstrijce, kateri su tu živeli. In mi nekrat postanemo tujci. To niti ni tako strašno. Strašno je to, da nismo niti tujci, postanemo ilegalci, ilegalci v svojih domovi. In začne se pravni labirint, masa kumulativnih zakonov, mislim, da to znate, kaj so kumulativni zakoni, kumulativni zakoni, kateri imajo za cilj... Kaj so kumulativni zakoni? Prosim? Kaj so kumulativni zakoni? Kumulativni zakoni, to je koja prva stvar, ustavljava drugo stvar. Oziroma druga stvar ustavljava prvo stvar. To je labirint. In to traja polnih 10 let in po 10 letih smo se mi nekako uspeli organizirati in začeli pokazali državi ogledalo pred nos, država pa še vedno tega ne hoče priznati, kar je normalno. In to je to. Tragedija še vedno traja po EKRI komisiji, v zadnjih podatkih EKRI komisije je še vedno 6000 ljudi, kateri nimajo statusa. Dogajale so se deportacije, spustijo vas čez mejo, nazaj ne morete in tako naprej. In tragedija še vedno traja, gre se za 1% slovenskega prebivalstva, to ni malo. Gre se za materialno korist. To so osnove izbrisa in to je ono, proti čemu se moramo boriti. V Srbiji, na Hrvaškem, Bosni, Sloveniji in to je prvo etnično čišćenje v Jugoslaviji, katero bo verjetno prišlo zadnje na reševanje, verjetno upam, da ne, posthumno, postfestum, čaka se biološka smrt vseh izbrisanih, ker država, koliko vidite, cincira sa time in noče enostavno priznat svoje duše 22. To je tek toliko, da znate, kaj je izbris. Ništa več ni tajno. 3000 otrok je izbrisanih v Sloveniji in mislim, da 99% teh otrok je rojenih v Sloveniji. To je 3000 otrok brez otroških dokladov za nekaj let. To je izbris, zdaj ne vem, koliko sem bil jasen, s
se je šlo za profit ali pa za mržnjo ali pa za ič, revanšizem, to je zdaj duga diskusija. Hvala.